Gregor Cerar je moje ime, zastopam program Ekošola Slovenija. Torej, problem zavržene hrane je tako globalni kot slovenski problem. Količine zavržene hrane se iz leta v leto povečujejo in dejstvo je, da je treba že najmlajše navajati oziroma jim privzgajati, da hrana ni samo po sebi umevna, da je s hrano treba spoštljivo in odgovorno ravnati in da hrana konec koncev ni in ne sme biti odpadek. Če hrana konča v smeteh oziroma kot zavržena hrana, to predstavlja velik ne samo ekološki, tudi ekonomski, socialni in ne nazadnje tudi moralni problem. Torej, projekt Hrani za tjavni dan skupaj z Lidlom soustvarjamo že od leta 2015, torej šesto leto že, oziroma sedmo. Tako da mi ocenjujemo, da vsako leto sodeluje vsaj 200 mentorjev, vsako leto sodeluje nekaj tisoč otrok, tako da če zberemo te številke skupaj, pridemo na preko 30 tisoč v zadnjih šestih letih, kar je, jaz mislim, kar lepa številka. To pomeni, te otroci so aktivno delali, se ukvarjali s hrano, postavljali ekokotičke, izvajali različne aktivnosti, da bi zmanjšali količino zavržene hrane. Ampak ne samo to, otroci zagotovo neko to vedenje, znanje, zavest o pomenu hrane, prehranjevanja in zmanjševanja količine zavržene hrane prenašajo tudi na domove, na starše in lahko konec koncev popoldne so učenci, učitelji svojih staršev. Torej, otroke spodbujamo, oziroma mentorje spodbujamo, da otrokom pač dajo navodila in da se skupaj pogovarjajo o zavrženi hrani, absolutno. Potem aktivnosti, ki pa jih lahko izvajamo konkretno v šoli, je na primer merjenje količin zavržene hrane. To je zelo učinkovita zadeva, da se otroci pravzaprav ozavestijo, koliko hrane res dnevno, tedensko, mesečno nastane. Imajo razne ekokotičke, kjer predstavljajo potem svoje ugotovitve s piktogrami. Lahko okrasijo, na primer, primerno jedilnice, da je jedilnica prijazen prostor za uživanje hrane. Samo postrežba, zelo učinkovita, na primer, da si sami vzamejo količino hrane, podaljšujejo se čas za prehranjevanje, torej, da ne hitijo, da lahko v miru pojejo do konca. Kar je pomembno, na primer, odnos s kuhinjskim osebjem, da se spoznajo s kuharjem, da se pogovarjajo s kuharjem. Tako da aktivnosti so zelo, zelo raznolike, končni rezultat pa mora biti manjša količina zavržene hrane. Kot rečeno, projekt je namenjen temu, da se zmanjšuje količina zavržene hrane. Torej, mi preko ozaveščanja, izobraževanja o hrani, o pomenu prehranjevanja, o tem, da hrana, kot rečeno, ni in ne sme biti odpadek, dosegamo z leti, seveda to je proces, ne? Ampak z leti dosegamo, da se v šolah zmanjšuje, oziroma v vrtcih in šolah zmanjšuje količina zavržene hrane. Tako da imamo primere šol, ki so v povprečju 30-40% zmanjšale v parih letih, so pa tudi šole, ki so do 90% zmanjšale količino zavržene hrane. Tako da končni rezultat je absolutno zmanjšati količino in pa vedenje in izobraževanje na to temo, pogovor nad o tem. Torej, aktivnosti, ki jih izvajamo v šoli oziroma kateri spodbujamo mentorje in učence, otroke, lahko prenesemo v veliki meri tudi domov. Torej, kar bi jaz izpostavil za doma, je zgled, torej zgled staršev. Mi privzgajamo otrokom neke prehranjevalne navade in jih tudi potem lahko jim sporočamo, glejte, hrana ne sme biti odpadek, iz hrane lahko jutri naredimo neko novo hrano. Druga zadeva, kar bi je zagotovo, da se pripravi oziroma da se razmisli pri nakupovanju, kaj vse potrebujemo, ali bomo res vse količine hrane, ki jo nakupimo, uspeli pojesti preko tedna. Tretje, kar bi pa še poudaril, dajmo otroke vključiti v ta proces. Naj bodo tudi otroci tisti, ki bodo soustvarjali naše jedilnike in ki bodo tudi kuhali z nami. Dokazano, da če otrok sodeluje v neki aktivnosti oziroma pri kuhi v tem konkretnem primeru, bo potem tudi z veseljem oziroma verjetno raje pojedel tisto hrano, ki jo sam ustvarjal.